Ja, danes smo se tukaj zbrali, da šaflat bomo znali. Kaj, zmolimo? Zmolimo? Ne, znam. Znamo moliti. No, pa začnimo z predstavitvijo. Bila smo komentatorja Šaflat Betla. Ime? Kje sem se? Ja sem Jože Plečnik, Mirko. In Juri... Palmati? Čajnik. Juri Čajnik. Pa kar začnimo z Šaflat Betlom. Tekmovali bomo za velikih... 4000 evrov, čeprav niso veliki, no. Malo to za mene, se veste. To podeljuje, kjera Slovenija? Zizozemska Slovenija. Kjera Slovenija? Zizozemska Republika Slovenija. Ja. In to bo dali tistemu, ki zmaga, seveda, ne, težko zgubim. Materej ti muta! No, pa kaj začnimo? Predlagam, da rimo po kandidata. Ja. Kaj ti meriš? Ja. Prvi kandidat je Marko Milić, drugi pa Dragonja Hadži Selimović. Tako. Pa kaj gremo? Takoj prideva. Poslušajte na svete za ukrepe pred policaji, prosim. No, prvi kandidat, če prihaja, to je Marko Milić! Napravičujemo tehnične napake. Daj mu uzgo, ja ti sam! A daj ti moj!